Včeraj so včeraj dnevno časopisi objavilo, na videz na šokantno novico o tem, kako se nekatera gradbena podjetja v Sloveniji dogovarjajo za posle, to je naslovnik kartel. In danes se vsi ukvarjajo z komentiranjem tega dela. Čeprav je to znano že, odkar Slovenija gradi avtocesto. Leta 2007 je slovenska policija in drugi organ začel veliko preiskavo sumov kaznivih dejanj v gradbenem lobiju, ker je prišlo ogromno indicov, da v konkretnih, kaj se pač tam dogaja, in da se velik del teh sredstev, ki jih slovenski davkoplačevalci danes in jih bodo tudi prihodne generacije, ko gre za kredite, namenjajo za izgradnje avtocestnega križa, prelival bo bypass podjetja preko tudi kupuje in lastini ta ista gradnja. Preiskava je zelo hitro našla veliko dokazov za ta dogajanje in če bi bila Slovenija normalna država, bi vsi ti ljudje morali biti že pravnomočno svoje. Ampak z nastopom nove vlade se je začela neka druga preiskava. Slovenska policija od začetka lanskega leta preiskuje tiste, ki so preiskovali gradbene posle. Davčni inšpektori, ki so opravili davčni pregled v SCT, so bili zaslišan, v tem smislu, kdo jih je te poslal. Policisti, ki so opravili preiskavo gradbenih podjetij, so bili zaslišan, zakaj so ravno to delali. Policija je prišla celo do državnih sekretarjev in izgleda celo do ministra za finance, ki so ga želeli, ki so ga povprašali, če je politično vplivo za to, da je policija delala preiskavo te gradbene podjetij. Celo aparat se ukvarja, se vedno še ukvarja, pri tem, da smo postavili nekaj poslanskih vprašanj na to temo. S tem, zakaj se je začela preiskava cestnega lomita, ki je še vedno funkcionira tako, kot je očitno funkcioniral, malo se je zatreslo na nek trenutek. Za nek trenutek potem se je to nazaj spostavilo. In v ta dogajanja, o kateri smo prej govorili, so naplavila tudi bota tega lobija, to je gospoda Zemljariča, ki očitno še vedno koordinira te stvari. Zato je to nedotakljivo. Me prav zanima, kaj se bo zgodilo zdaj. To je objavljen nek dokument, ki je razkril neko splošno znano dejstvo, da je cesta to. To je pač ta naša slovenska stvarnost, ki se dogaja zato, ker mnoge stvari funkcionirajo še vedno tako, kot so pred 20 leti. Zato veselo je danes z nami predsednik vlade, vendar pa ne nami ni tistih, ki vlade. Ker z njimi pravzaprav ni možno razpravljati, ker so v ozadju, vsake tog časa, ker še dobi državno oblikovanje, podeva stvari, tečejo za kulisijo naprej. Danes je še najštano moje vlade v kakšnih drugačnih postopkih. Ne mine teden, da nekdo od nas ne bil na nekaj nezaslišali, vidim, koji ga simonitija, ko se nasmiha. Za razno razne zadeve. Za takšne banalne stvari, da se bo posmili. Milijarde, ki so šle prek kartelnih dogovorov, procesne nove, to pa je nedotakljivo. Neverjetno veliko časa ima policija za to, da se ukvarja z bivšo vlado. Smejali bi se vsi, če vam naštejem zaradi česa. Moji kolegice in kolegi, tudi jaz sam, razno raznih postopkih, ki iz katerih seveda ne bo nič, ampak nam to jemlje čas. In tudi izkazuje nekom oglasniškom arogancem. Oddelek bo državni zbor odločil arbitražni sporazum, ker naj bi
prenesli pravico, da arbitražno sodišče določi mejo med Slovenijo in Hrvaško. To je usodno odločitev. Sprejemalo bi se za navadno večino. O tem ali naj Bolgarija in Romunija preneseta suverene pravice, izvajanje suverenih pravic na Evropsko unijo, pa smo odločili zelo tretjinsko večino. No in ravno prej, ko sem pogledal telefon, mi je naš vodja poslanske skupine tudi sporočil, da predlagajo zjutrišnji kolegi vladna koalicija, da bi vsaka poslanska skupina o tej odločitvi lahko razpravljala samo 5 minut. Naših 130 poslancev imelo 5 minut za razpravo o nekaj zelo osobnih odločitvi, kjer so stališče zelo nasprotne, ki je očitno prišlo tudi do referenčnega odločenja. To je pač potem drugi obraz demokracije. No in še nekaj stavkov o času, ki je pred nami. Danes lahko naš pogled se je že dlje, kot je se je pred 20 leti. Danes pred nami ni te osobne dileme, ali bomo sploh postali gospodar na svoje zemlje ali ne. Inštitut je v ponedeljek dal na svetlo dokument, ki se imenuje Vizija 20+20, tehni misli, tehni koncepti za naprej, tudi nekaj elementov takšnih tehnih konceptov je bilo predstavljenih v prejšnjih mesecih, tudi letih, strani različnih subjektov. In pravzaprav, če damo Slovenci svoje znanje skupaj, ni vprašanj, na katero ne bi je dobro odgovor. To se je doslej že večkrat pokazalo. Imamo tukaj se dva problema. En je ta, da to težko dati to skupaj, zaradi vrtičkarstva in prestižnih iger. Drugi problem pa je v nedokončanem poslu. Tudi v tem dokumentu Vizija 20+20 je eno poglavje, ki nosi naslov nedokončano poglavje, pa neopravljeno delo. No, tega je kar nekaj. In ko pridemo nazaj na tisto, kar je bilo treba narediti pred 20 leti, pa tega nismo naredili. S tem se je poslej ukvarjal tudi že z drugih dokumentov. Mnogo nove revije je šla posebna študija pod naslovom Slovenija kam, že pred 10 leti, ki je tudi neka dolgoročna vizija, ki v veliki meri še ni bila izpolnjena. Isti intelektualni krog je izdal brošuro Ura evropske resnice, ker je tudi en sam apel po ukončanju te demokratične preobrazbe v Sloveniji. Potem je šla brošura Nekaj treba storiti, začeti od tega tisočletja. Skratka, z koncepti niti ni tako problem. Problem pa je z ustvarjanjem pogojev, v katerih se bo ti koncepti lahko dokončno uresničili. Mislim, da problem je v tem, da se Slovenija doslej še nikoli ni uspela opredeliti do časa, ki ne bi ga zaključili z prvimi sodobnimi volitvami. Tako da danes obstaja izjemno širok spekter pogledov na to, kaj je bilo pred prvimi svobodnimi volitvami. Slovenija je ena država, ki skozi zakonodajno telo ni spravila nikoli niti ene preproste resolucije o bivšem režimu. Nikoli v slovenskem parlamentu ni bilo dovolj večine, da bi se to storilo. Lansko leto je Evropski parlament sprejel resolucijo o spominu na žrtve nekdanjih totalitarnih sistemov. Že pred 14 leti je parlamentarna skupščina Sveta Evrope sprejela resolucijo 1090 o razgradnji dediščine totalitarnih sistemov. Oboje smo predlagali samo neko formalno verifikacijo tudi v slovenskem parlamentu. Oba teksta sta bila z gnusom zavrnjena. Tudi ta resolucija Evropskega parlamenta. Rekli smo,